da malo osvetlim to dogajanje. Se prav, gamsova jaga, ponovati jagam bolj november, december, domač lovišče, kar pomeni, da imam vedno čas. Zaradi tega pač nočem nikoli forsirati. Zame je to sprostitev, uživanje. Vedno iščem, najprej vse pregledam za kakšno staro žival. Če ne najdem tega, pa probam najdeti en kvaliteten gojitven odstrel, da je nekaj za ven. Tako da, pač bistvo je, da nikoli ne forsiram, zato ker imam vedno čas. Vedno se lahko jutri vrnem, če strel ni popoln, ali žival ni ta prava, ali kakorkoli. Tako da, evo, zdaj je fino sneg. Bomo videli, kaj bo prinesel tale zimsko rajanje. Zdaj se bo še marsikaj tlele še videl. Meni zdaj gor letajo. Ja, hudo posnete imam. Daj to. Poglej, se preganajo. Zahr. Thank you.
Evo, sezono sem zaključil z odstrelom švoh letnika. Tu sem izpolnil svojo kvoto. Tako da z gamsovo jago je verjeten to za letos. V teh gupah malo preveč snega, tako da ne bo dovoljen jagat. Tako da hvala ti, mati narava.